Ok. Eu não sei nem que pude. Mas eu tenho plena. Não sei, meu mal. Vou ler tu, 2022. E é na sveto, mãe. É na, mislim, mãe. Mãe. Od 600 ladi LNG. Torej ladi, specializirani za prevoz plina s povprečno zmogljivostjo 140 tisoč kubičnih metrov. Največja ladja za prevoz utekočinjenega zemeljskega plina ima kapaciteto 260 tisoč kubičnih metrov. In dobavlja plin iz Kitajske. Naredimo preprosti izračun. Čist preprost. 600 prevoznikov LNG krat 140 tisoč kubičnih metrov je enako 84 milijonov kubičnih metrov plina. Ali 600 ladij, ki prevaža plin po vsem svetu, lahko to dostavi kubičnih metrov na mesec. Torej, 84 milijonov krat 12 je po domače 1008 milijonov kubičnih metrov plina na leto. Rusija dostavi 150 milijard kubičnih metrov na leto v Evropsko unijo. Grobo rečeno, če bi ZDA imele v lasti vse ladje za transport plina na svetu, in vse te ladje bi morale imeti možnost voziti celo leto samo za oskrbo Evrope, bi prodajali komaj 1 milijardo kubičnih metrov plina. Ker ladja lahko tako pot opravi samo eno na mesec. Vsaka od teh 600 ladij bi morala opraviti 1790 prevozov na leto za pač prevoziti ves ta plin. My boat is still there. Okay. Naredi, pa jih lahko 12 na leto. Torej,
kdo bo naredil še 1778 manjkajočih ladijskih prevozov na vsako ladjo. Skupno torej 1 071 000. Več kot 1 000 000 ladijskih prevozov premalo na leto. Ta analiza samo zato, da bi dobili predstavo odvisnosti Evrope od ruskega plina. Kitajske potrebe po plinu znašajo 160 milijard kubikov na leto. Kar je več kot letna evropska poraba. Kodam, zaključek. Brez ruskega plina v desetletju, da ne rečem v predvidljivi prihodnosti, je za Evropo popolnoma utopično. Zdaj se pa zamislite.